Sell in May and go away. Ste morda že slišali za ta izraz? No, glede na to, naj bi bilo priporočljivo, da se vse proda v maju in gre stran. Pa naj bi to držalo tudi tokrat? Pridružite se nam, da odkrijemo to skupaj. Lep pozdrav in dobrodošli v novi epizodi CryptoPulse. To je rubrika, kjer tedensko pregledujemo vse novice iz kripto sveta. In tokrat v tej epizodi, kot že prej omenjeno, si bomo ogledali ta rek Sell in May and go away, ali bo držalo tudi za tokrat. FTX obljublja vračila, ampak niso pa vsi zadovoljni. Grayscale je umaknil svoj Ethereum ETF, SEC kar precej nagaja, kar bi morali biti že vajeni, ampak tokrat se je spravil na Robinhood, in pa Bitcoin je dosegal novi milestone. In seveda si bomo ogledali tudi, kakšno je trenutno stanje na kriptotrgu preko tehničnih analiz. Ok, jaz predlagam, da kar začnemo. In smo na prvi novici, kjer kot že rečeno si bomo ogledali tale rek Sell in May and go away, ali če prevedemo v slovenščino, bi bilo to prodaj v maju in se umakni. Torej, kar bomo gledali tukaj je sezonskost trgov. In ta članek govori o analizi Andra Dragoška. Upam, da sem prav izgovoril njegovo ime. On je vodja raziskav pri ETC Group in tudi razkriva zanimiv vzorec pri donosih kriptovalut. In to je pač podobno kot pri tradicionalnih finančnih trgih, tudi kriptovalute kažejo neke sezonske značilnosti donosov. In ponavadi je tako, da poletje kaže na nižje donose. Zdaj, zgodovinsko gledano so poletni meseci med junijem in septembrom za investitorje v kriptovalute povezani s kar nižjimi donosi. In tako, tale rek Sell in May and go away velja tudi za kriptovalute. In tukaj članek pravi, da če bi v avgustu in septembru med počitnicami preprosto držali gotovino in bili v Bitcoinu investirani le preostanek leta, bi lahko tako štirikrat presegli donose nekoga, ki v Bitcoin preprosto investira in drži. Torej, na nek način bi se lahko tele sezonske vzorce izkoristilo za doseganje višjih donosov. In trenutni sezonski vzorec namreč nakazuje, da bi se Bitcoin lahko do junija še naprej dvigal, nato pa poleti začasno ustavil rast, preden proti koncu leta nadaljuje vzpon. Zdaj, to vsekakor tudi niso edine sezonskosti, imamo tudi sezonskosti znotraj dneva, imamo sezonskosti znotraj tedna. Recimo Bitcoin se je zgodovinsko gledano najbolje obnesel na začetku tedna. Kot vidimo tukaj, ponedeljek, torek, sreda imajo najviše donose, medtem ko so proti koncu tedna podpovprečni. Zdaj, podobno velja tudi za dnevne intervale. V azijskih trgovalnih urah je bila uspešnost večinoma podpovprečna. Azijske trgovalne ure so od polnoči do 6. ure po UTC. Potem imamo evropske trgovalne ure, ki so od 8. ure do 16.30 po UTC. In ameriške, ki so od 14.30 do 21. ure po UTC, no te pa zgodovinsko kažejo nadpovprečno uspešnost. FTX, zelo glasna kriptoborza, ki je propadla, le kdo se tega ne spomni. No, oni zdaj ponujajo milijarde odškodnin, ampak nekateri vseeno ostajajo nezadovoljni. Zakaj, bomo videli zdaj takoj. FTX je namreč zdaj predstavil nov načrt za poplačilo upnikov, ki naj bi jim povrnil do 16,3 milijarde dolarjev. Ampak nekateri pravijo, da načrt še ni dovolj pravičen. Torej, družba FTX je v izjavi z dne 7. maja zapisala, da mora načrt še dokončati in odobriti stečajno sodišče v Združenih državah za okrožje Delaware. In za 118-odstotno poplačilo bodo upravičeni le upniki s terjatvami v dovoljenem znesku pod 50 tisoč dolarjev. In to naj bi po navedbah FTX predstavljalo kar 98% vseh upnikov. Ampak kje je problem? Ta FTX-ov načrt upnike še vedno poplača za vrednost njihovih sredstev ob njihovem bankrotu. To je v novembru 2022. In ne po trenutnih cenah. In zato se tudi nekateri upniki zavzemajo. Kot vemo, od takrat so kriptovalutni trgi znova oživeli.
In vrednost bitcoina se je povečala za skoraj 280%. Predlagano poplačilo bi potekalo v roku 60 dni od začetka veljavnosti načrta. Bomo videli, kako bo to šlo naprej. Na nek način je kar razumljivo, če si imel recimo bitcoin, na menjalnici bi zdaj hotel imeti svoje oziroma vrnjeno isto vsoto bitcoino. Ampak po mojem zanimivo bi bilo, če bi bila situacija obratna, če bi bitcoin od takrat naprej padal, bi si po mojem želeli ravno obratno, da bi želeli biti povrnjeni v dolarjih. Kriptoborza FTX, ki je bila pred propadom po obsegu trgovanja ena največjih platform, je januarja tudi potrdila, da njeni načrti prestrukturiranja ne bodo vključevali ponovnega zagona borze. Torej, zgodba FTX se tako definitivno zaključuje. Naslednja novica. Grayscale je umaknil svoj zahtevek za Ethereum ETF. To je bilo precej nepričakovano in le 3 tedne preden bi se moral ameriški regulator SEC odločiti o tem predlogu. Ta zahtevek so vložili 7. maja in ja, je kar presenetljivo, ker SEC bi se moral odločiti glede tega, kdaj že do 30. maja. In to je zanimivo, da so se odločili za to potezo prav zdaj, ker bi bil SEC kot na nek način prisiljen narediti neko odločitev, da odobri ali zavrne vsaj en spot Ether ETF na 23. maj, kar je nekje 2 tedna stran. Predsednik SEC-a Gary Gensler je tudi podal izjavo, ki sicer nakazuje, da regulator še vedno razmišlja o odločitvah glede ETF-ov na Ether. Odločitev o prvem izmed njih mora sprejeti do 23. maja, to je OneEgg. Sledijo pa še roki za ARK 21 Shares 24. maj in Grayscale 30. maj. Druga velika podjetja, Invesco, Galaxy, BlackRock in Fidelity, imajo roke za vložitev vlog šele v prihodnjih mesecih, ampak strokovnjaki pričakujejo, da bo SEC, podobno kot pri odobritvi ETF-ov na Bitcoin, v januarju odločil o večini vlog kar naenkrat. SEC zelo rad nagaja in ne more nehati s tožbami proti kriptopodjetjem. Ameriška komisija za vrednostne papirje in borze očitno ne popušča v svojem prizadevanju za regulacijo kriptovalut. In tokrat je na udaru platforma Robinhood, ki je prejela opozorilo pred tožbo. Ampak Robinhood je le zadnje podjetje v vrsti, ki se je znašlo na udaru SEC. Ta poteza regulatorja niti ni več presenetljiva. To gre tako nekako rečeno že za ustaljen vzorec delovanja. SEC je tako v zadnjem letu dni vsaj enkrat mesečno vložil tožbo proti kriptopodjetju in večina teh tožb se konča s poravnavo. Zdaj, zanimivo tukaj je predvsem to, da Robinhood je sicer sodeloval z regulatorjem v preiskavi svojih kriptoposlov, ampak kljub temu je prejel opozorilo pretožbo. In to zaradi domnevnih kršitev pravil o vrednostnih papirjih. In zanimivo tudi je, da je Robinhood predtem že preventivno prekinil trgovanje z določenimi žetoni, kot so na primer Solana, Polygon, Cardano. In to potem, ko je SEC že sprožil tožbe proti nekaterim konkurenčnim platformam. Robinhood trdi, da žetoni na njihovi platformi niso vrednostni papiri in napovedujejo boj proti SEC, saj menijo, da gre za šibak primer proti njim. In seveda poudarjajo tudi večletna prizadevanja za sodelovanje z regulatorjem in poskuse registracije kot posebnega trgovca s kriptosredstvi. Zdaj, SEC pod vodstvom Garyja Genslerja si že od leta 2021 prizadeva za strožji nadzor nad kriptoindustrijo. In to se je še pospešilo po propadu kriptoborze FTX. Ampak mogoče zdaj kar malo pretirava. Kaj si vi mislite o tem? Kar komentirajte spodaj pod videom. Bitcoin je dosegel novi milestone, kar 1 milijardo transakcij. To je kar pomemben mejnik, 1 milijarda procesiranih transakcij. In to 15 let po ustanovitvi. Glede na podatke z kontrolne plošče Clarka Moodyja je bila transakcija s to številko 1 milijarda procesirana v bloku 842.241. In to 5. maja ob 21.34 po UTC času. In to se je zgodilo 15 let,
4 mesece in 4 dni potem, ko je ustanovitelj Bitcoina Satoshi Nakamoto 3. januarja 2009 izkopal ali narudaril prvi blok omrežja. Povprečno je omrežje v vseh 5603 dneh od obstoja dnevno procesiralo kakih 178.475 transakcij. Ampak treba je opozoriti, da ta številka ne vključuje transakcij opravljenih preko Lightning networka. Ta namreč omogoča hitrejše transakcije. Podatki kriptoborze River, ki deluje izključno z Bitcoinom, kažejo, da je Lightning na Lightning networku samo v avgustu 2023 bilo okoli 6,6 milijona transakcij. No, to tudi nakazuje, da je bilo od uvedbe Lightning networka v januarju 2018 opravljenih že na stotine milijonov transakcij. Dnevno število transakcij na Bitcoin omrežju je okoli dogodka četrtega prepolovljenja, halvinga, 20. aprila poskočilo, saj je bilo 23. aprila rekordno število 926 tisoč procesiranih transakcij. Velik del tega povpraševanja je prišel tudi zaradi zagona protokola Runes pri bloku 840 tisoč. Ampak se je dnevno število transakcij na Bitcoinu od takrat naprej ohladilo na 660 tisoč tam nekje na dan. In še en zanimiv podatek, čeprav je Bitcoin najstarejše omrežje kriptovalut, ni prvo, ki je doseglo milijardo transakcij. To je pred njim dosegla največja konkurenca Bitcoinu in to je Ethereum. Ta je od svojega začetka julija 2015 procesiral že krepko čez 2 milijardi transakcij, kar kažejo tudi podatki Etherscana. Pa si dajmo še malček pogledati stanje na kriptotrgu. Ni nekih velikih premikov od prejšnjega tedna. Tukaj vidimo na tej razpredelnici si bomo ogledali samo prvih 10. Bitcoin se je od prejšnjega tedna pomaknil navzgor za slabih 6%, Ethereum za slab odstotek, Tether je itak na istem, BNB je zrastel za 7%, Solana za 6%, USDC je tudi na istem, ker je stablecoin. XRP je za malček padel, če bi se dalo to sploh upoštevati. Dogecoin je kar lepo zrastel za skoraj 12%, Toncoin za kar 23%, Cardano pa za slab odstotek. Pa si dajmo še malček pogledati stanje preko tehničnih analiz. Najprej imamo pred sabo Bitcoin proti dolarju. To je dnevni graf in najprej bomo ponovili, kar smo izpostavili v prvem videu. Tukaj smo imeli tole podporo na okoli 60 do 62 tisoč. Ja, to bi se dalo tudi malček potegniti tako do tle gor. Izpostavili smo tudi tale trojni vrh, ki je medvedji vzorec, ampak mi smo tukaj od tele podpore dobili še en tak malček bolj manjši odboj in na to smo končno tole podporo izgubili. In kar se je sledeče zgodilo je, da smo mi šli to podporo nazaj testirati tokrat kot odporno mejo. In bomo videli tudi, če bomo zdaj od nje doživeli zavrnitev. Tukaj se tudi stokastik RSI počasi pomika navzdol, kar nakazuje na medvedji momentum. Ampak s to konsolidacijo se je zgodila še ena kar precej zanimiva stvar in to je, da se očitno pomikamo dol v kot neke vrste kanalu, če povežemo vrhove in dna tukaj. In kar je še najbolj zanimivo je, da je ta kanal lahko del večjega vzorca, ki se imenuje bikovska zastava. Tukaj imamo tole rast, je kot drog in tukaj se spuščamo v tem kanalu. In vse skupaj izpade kot bikovska zastava. Zdaj, če se to izvede, če se ta vzorec bikovske zastave izvede in če prebijemo tole zgornjo mejo tukaj, tega le našega padajočega kanala, lahko gremo tudi preko 100 tisoč. Mislim, da bi bila simulirana tarča tam nekje na okoli 120 tisoč, 124.
Torej, biki morate vsekakor opazovati tole zgornjo mejo, ki je na okoli 69 tisoč pa tam do 70 tisoč. Medvedi po drugi strani pa morate zdaj opazovati tole spodnjo mejo kanala. Seveda tudi tole rumeno mejo, ki je zdaj očitno odporna in bomo od nje očitno dobili zavrnitev, ampak ta najpomembnejša je zdaj tale spodnja, ker če to izgubimo, je potem naslednja tarča tukaj na okoli 50 do 52 tisoč. Bomo videli, kako se bo to izteklo. Zelo, zelo zanimiva situacija. Ker če se izvrši tale bikovska zastava, bi lahko bil tale pregovor, oziroma bi lahko tale pregovor sell in may and go away izgubil svojo veljavo. Vsaj tokrat. Nakratko si bomo ogledali še Ethereum napram dolarju. Tukaj bomo nakratko zato, ker situacija se ni kaj dosti spremenila. V ta zadnjem videu smo omenili tale vzorec, ki se je pojavil, če povežemo vrhove in dna, dobimo padajoči klin, ki je bikovski vzorec. Zaenkrat se tudi zelo lepo drži, tele manjše podpore tukaj. Če slučajno tole izgubi, ima potem še tole podporo, tole spodnjo mejo tega vzorca. Tako da lahko pademo na 2800 dolarjev in smo še vedno notri v tem vzorcu. Je pa tukaj treba poudariti, da pri altcoinih, vključno z Ethereumom, je treba obvezno spremljati Bitcoin, kaj dela Bitcoin. Ker dostikrat sem že doživel, da je imel kakšen altcoin zelo lep bikovski vzorec, že prebit, je že šlo vse lepo gor in potem je Bitcoin popustil in je tudi ta altcoin je enostavno pogrnil. Tako da altcoini so malce težji prav iz tega razloga, ker je treba spremljati, kaj dela Bitcoin. Kot dodatek si dajmo gledati še tržno kapitalizacijo vseh kriptovalut, celotnega kriptotrga. To se mi je zdelo predvsem zanimivo, ker dela nekako iste vzorce kot Bitcoin. Torej, tukaj smo imeli podporo, z razliko, da smo jo tukaj že prej izgubili. Tukaj vidimo tele tri vrhove, jih bom označil. Ena, dva in tri. In mi smo to podporo že izgubili. Smo se vrnili, da jo testiramo enkrat, bili zavrnjeni in smo se vrnili še enkrat gor in očitno bomo ponovno zavrnjeni. Ampak zanimivo je, da tudi tukaj delamo en bikovski vzorec. Če povlečemo tako en kanal, vidimo, da se zelo, zelo lepo ujema. In tudi tukaj je ena lepa možnost, da delamo bikovsko zastavo. Ampak so pa malček ene stvari, ki me skrbijo. Tukaj v zgornjo mejo imamo le tri udarce, medtem ko na tole spodnjo imamo ena, dva, tri, štiri. In kot vemo, več udarcev, kot doživi ena meja, šipkejša rata, tako da tukaj je treba paziti. Stokastik RSI se je križal navzdol in trenutno kaže medvedji momentum. In tukaj imamo zanimivo tudi kar precej lepo očitno skrito medvedjo divergenco. To je, kaj imamo vrh in nižji vrh v gibanju cene. Medtem ko tukaj, prav na tem primeru, pa imamo pri RSI vrh in pa vrh na isti višini. Tako da, če mene trenutno vprašate za mnenje, sem jaz trenutno, ampak samo trenutno bolj na medvedji strani. In to vse dokler ne pridobimo nazaj tele meje, tukaj te rumene meje, bomo videli, če nam bo uspelo. In bikovski bom postal šele ob preboju te zgornje meje tega našega padajočega kanala. Vsekakor pa je to treba neprestano spremljati, kot vidite, se lahko preko konsolidacij vzorci kar spreminjajo s časoma. Treba je konstantno gledati, kakšne znake nam daje trg in skladno s tem tudi prilagajati svoje investicijske načrte oziroma trgovalne načrte, kakorkoli že. Hvala vam, da ste si video gledali do konca. Dajte mu všeček, če vam je bil všeč, ali pa ne všeček, če vam ni bil. Zdaj pa tudi nas zanima, kakšno je vaše kaj mnenje o teh novicah, ki smo jih imeli v tej epizodi.
Kaj si mislite o tem reku sell in may and go away? Bo tokrat morda drugače? Vašega mnenja bomo vsekakor veseli, tako da kar zapišite spodaj pod videom pod komentarji. In seveda, če mislite, da so te informacije še komu uporabne, bomo zelo veseli, če jim boste ta video delili. Tukaj v tej rubriki Kriptopulsi bomo vsak teden ogledali sveže novice in kaj se dogaja na kriptotrgu. Da pa slučajno kakšnega videa ne zamudite, je pa najboljše, da se naročite na kanal in nastavite obveščanje, tako vas bo YouTube o novem videu takoj tudi obvestil. Tako, jaz se vam še enkrat zahvaljujem za pozornost, želim vam lep dan še naprej, lep vikend in se vidimo v naslednjem videu.